Vojaki smo navajeni poročati o tem, kako smo opravili naloge, ali smo dobili bitko, obdržali ljudi, vojaško čast. Temu se tudi danes ni možno povsem izogniti. Pri pogledu nazaj na delovanje v obdobju, potem ko smo postali polnoletni, obstaja vrsto pokazateljev za trditev, da je za nami eno zahtevnejših let v obstoju Slovenske vojske. Delovali smo odgovorno in vestno, ter bili pri tem uspešni. Zato smo ponosni na dosežke. Predvsem smo ponosni na izboljšano oceno pripravljenosti, pa tudi na to, da smo glavne cilje organizacijske in kadrovske konsolidacije ter integracije uresničili. Slogan minulega leta je bil Ponosni nase. Vem, da je veliko tukaj prisotnih pripadnikov Slovenske vojske, pa tudi tistih, ki so danes na nalogah in položajih bodisi v Sloveniji ali v tujini, s ponosom služilo Republiki Sloveniji in njenim državljanom. Zato se vam zahvaljujem in povem vam, da sem tudi sam velikokrat ponosen na vas. Praznovanje Dneva Slovenske vojske je priložnost tudi za čestitke tistim, ki so za svoje vestno in uspešno delo prejeli priznanja ali bili povišani. Čestitamo vsem, tudi tistim, ki čutijo zadovoljstvo nad dobro opravljenim delom. V preteklem letu smo pri vzpostavljanju bolj preglednega pristopa k povišanjem in podeljevanjem priznanj uvedli novosti in naredili pomembne spremembe, ki vodijo k večji preglednosti, tekmovalnosti, pa tudi gibljivosti kadrov. Ob tej priložnosti izražam zahvalo tudi nadrejenim za priznanja, ki so jih izrazili z odločitvami za povišanja generalov. Tako kljub sramežljivosti postajamo tudi na tem področju bolj transparentni in primerljivi. Letos obeležujemo 65. obletnico konca druge svetovne vojne. Ko je leta 1945 postalo jasno, da bo prišlo do zloma okupacijskih sil, je bila sprejeta odločitev o tem, da se slovenske partizanske enote vključijo v jugoslovansko armado, s čimer je takratna slovenska vojska praktično prenehala obstajati. Letos obeležujemo tudi 20. obletnico vzpostavitve in delovanja manevrske strukture narodne zaščite, projekta, ki je nastal kot odgovor na namere in aktivnosti jugoslovanskih oblasti, da so s poskusom odvzema orožja teritorialni obrambi preprečijo oblikovanje samostojne države Slovenije in njene vojske. Spoštovani vojaški zbor, želim, da bi ostali skupnost ponosnih pripadnic in pripadnikov Slovenske vojske. Vem, da to zmoremo, če hočemo. Vse najboljše ob prazniku Slovenske vojske.